Lep pozdrav, dober dan, dobro jutro, kakorkoli že je, lep ponedeljek. No, moje ime je Miran Peterman, sem energijski trener za uspeh in energijski ekspert za zdravljenje partnerstva. In danes bom govoril o težavah. Okay, o težavah. V bistvu, zakaj so težave v resnici naš skriti blagoslov? Poglejte, v bistvu, kaj se dogaja, ko se nam zgodijo neke težave. Pač živimo normalno življenje, živimo v miru in potem se nam nekaj zgodi. Pač izgubimo službo, zapusti nas partner, zbolimo, poškodujemo se, karkoli v nekem trenutku se nam pojavi, neke težave. Ne? V bistvu, kaj je prva stvar, ki jo pomislimo? Prva stvar, ki si jo želimo. Ljudje pridejo k meni pač s temi težavami in potem reče, Miran, dejte mi pomagati, da dobim nazaj službo. Dejte mi pomagati, da dobim partnerja. Dejte mi pomagati, da pač tole čim prej saniramo. Ne? To pomeni, kaj dejansko je tisto, ko se pojavijo težave in si mi želimo. Želimo si mir. Dejte mi enkrat že mir. Ne? A imate dostikrat občutek, ko recimo se vam neke stvari dogajajo, ne? In v bistvu, ko padete v neko razburkano zadevo, ko se pojavijo neke težave, ko se pojavijo neki problemi, ko niste zadovoljni z rezultati, ki jih dobivate, prva stvar, ki jo pomislite, je, dejte mi mir. Hočem nazaj svoj mir. Ampak v bistvu, kaj dejansko tukaj ta mir je? Kaj dejansko mi hočemo? Mi hočemo udobje. Mi hočemo nazaj pač ustaljeni ritem, hočemo, da nam nobeden nihče ne dela problemov. Ne? Hočemo nazaj svoj mir, v bistvu hočemo nazaj svoje udobje, da ni treba nič narediti, da se ni treba spreminjati in tako naprej. Ok, gremo mi zdaj mečkom pogledati sam proces, da boste boljše razumeli, kaj se dejansko dogaja. Ne? Vedno govorimo o naših mislih. Ne? Misli lahko rečemo, da so pozitivne, negativne. Ne? V bistvu vse te naše misli so odvisne od naših podzavestnih programov, to že poznamo. Ne? V bistvu naše misli na nek način najlažje prepoznavamo preko naših čustev. Ko smo dejansko, pač, bom rekel, ko smo veseli, avtomatsko pač lahko zaključimo, da razmišljamo pozitivno, ko smo žalostni, otožni, vse to pač so naše misli, bom rekel, negativno nastrojene. Ne? In dejansko naše misli so tiste, ki kreirajo naše navade. Ne? To pomeni, večina stvari, ki jih v življenju delamo, je dejansko jih delamo iz navad. Navajeni smo, da delamo tako. Dostikrat so ljudje v večinoma presenečeni, ko jim na treningu povem, da vse, kar delajo, so navade. To, če se nam nekaj zgodi in smo potem žalostni, smo žalostni zato, ker smo tako navajeni. Ravno tako, če se razveselimo, če smo hvaležni, se nam to dogaja oziroma to delamo, ker smo tako navajeni. Da smo razočarani v življenju. Joj, Miran, a veste, sem razočarana, joj, to sem izgledala. Ja, razočaran si, zato ker si tako navajen. Zato ker so tvoje misli usmerjene v to, da vedno razmišljaš o tem, o negativni plati. Ne? Pač vedno lahko, poglejte, lahko, ko pridemo v nek prostor ali pa ko se nam nekaj zgodi, imamo dve možnosti, kako razmišljamo. Razmišljamo, kaj je se je zgodilo negativnega, kaj je narobe, ali pa razmišljamo o tem, kaj je v redu, kaj je pozitivno. Tiste, ki ste mame, očetje, ne, lahko v sekundi potestirate to zgodbo. Če imate otroke, ne, mame, očetje, imate otroke, ne, in če imajo otroci svojo sobo, ne, kaj je tisto, kar najprej opazite, ko stopite v sobo? Ali opazite tisto, kar je pospravljeno, tisto, kar je na svojem mestu, tisto, kar je urejeno, ali opazite tisto, kar ni narejeno, tisto, kar je razmetano, tisto, kar je pač narobe. Ne? Okay. To pomeni, zavedati se moramo, da vse, kar v življenju delamo,
ko smo veseli, žalostni, prestrašeni, pogumni ali srečni, delamo zato, ker smo tako navajeni. Navajeni smo, da pričakujemo slab rezultat. Navajeni smo, da dejansko že pričakujemo, da se bo nekaj slabega zgodilo. In navajeni smo, da na neke take načine odreagiramo. Ne? In ker smo navajeni, se potem neka taka stvar zgodi. Ne? In seveda, ne, če želimo drugačne rezultate, pač moramo spremeniti svojo navado. Ok, gremo zdaj tukaj še neko zadevo pogledati. Govorili smo o naših mislih. Mi razmišljamo lahko pozitivno ali pa lahko negativno. Ne? V bistvu, seveda, ne moremo hkrati se smejati in razmišljati negativno. Ne? To morate vedeti, ne? Da je v bistvu prosto samo za eno vrsto misli. Ne? In druga stvar, ki jo zdaj tukaj v bistvu, bom rekel, mogoče nekaj novega za vas, ne? Pa je v bistvu, če berete, študirate Napoleona Hilla, mislim, da je tudi Waldo Emerson in še par tih avtorjev, ne, govori o zakonu narave, ki vlada. Napoleon Hill ga imenuje hipnotični ritem. Ne. To je v bistvu sila vesolja, zakon narave, ki dejansko, bom rekel, vse spravlja v neko ravnoteženo gibanje. Vse spravlja v nek uravnotežen krog. Ta hipnotični ritem je dejansko zadolžen za gibanje planetov, za to, da so pač dan, noč, v bistvu dejansko način, kako pač vse deluje v naravi, raste in tako naprej. Ne? In dejansko ta hipnotični ritem je ravno tako zadolžen za to, da to te naše misli, ne, dejansko postanejo naše navade. Razmišljamo in dejansko hipnotični, ker smo na nek način hipnotizirani in ritem, ker je ves čas ustaljen in ne opazimo, da stvari delamo na tak način. Ne. Mi ne opazimo, da smo žalostni, da smo navajeni, da smo žalostni. Mi ne opazimo, da smo navajeni, da imamo ves čas probleme. Mi ne opazimo, da smo navajeni, da imamo ves čas neko dramo. A razumete? Ne? In dejansko ta hipnotični ritem je dejansko univerzalni zakon vesolja, ki dejansko, bom rekel, te naše misli prevede v neko gibanje, v neko navado, pač, ki dejansko pač mi sami se potem ne zavedamo, da na tak način funkcioniramo. Ok, in sedaj pač, bom rekel, mi pač delujemo, imamo neko življenje, ne, imamo nek svoj mir, v bistvu imamo svoje neko udobje, neko cono udobja, v kateri želimo ostati, ne, in sedaj se nam pojavijo težave. Kaj so v bistvu težave? Težave so v resnici naš skrit blagoslov. Ne. Ker mi imamo zaradi tega hipnotičnega ritma nek ustaljen tok življenja, neko ustaljeno partnerstvo, neko ustaljeno zgodbo v službi, v življenju, v odnosih in tako naprej. Ne. In seveda pač te stvari se ne zavedamo, ker to tečejo. Ne. V bistvu ne opazimo, da nekaj dejansko delamo ves čas narobe, nekaj ne funkcionira v odnosu, dokler ne pridemo do nekega negativnega rezultata, ki je zopet rezultat nekega naravnega zakona. Ne. In dejansko ta, bom rekel, te težave, ta problem preseka tok tega hipnotičnega ritma. Ne. To pomeni, da dejansko ta ritem, v katerem se vrtimo, lahko rečemo ta začaran krog, hrčkov, ta tek na tisti, se poznate, tisti vrtiljak, ne? In dejansko vsi smo neki hrčki v nekem življenju in se vrtimo. In potem pride težava. In težava preseka ta tok. In težava, v bistvu obstaja zopet zakon, da vsaka težava prinaša s seboj tudi priložnost. Seveda, če jo opazimo. Kaj je ta priložnost? To je priložnost, da se nekaj novega naučimo. To je priložnost, da nekaj novega prepoznamo. To je priložnost, da nekaj novega začnemo delati drugače. Ne? Brendon Burchard, znani ekspert za v bistvu super performance, ne? Dejansko pravi, da naše življenje se spremeni,
ko nekaj novega pride v naše življenje, ali ko mi postanemo dejansko nekaj, da nekaj novega pride iz nas. Ampak v vsakem primeru mora nekaj novega priti v naše življenje, da mi lahko nekaj novega damo ven iz sebe. In sedaj, ko pridejo težave, dejansko bi se mi morali razveseliti, ker težave presekajo ta hipnotični ritem, to pomeni, mi se v tem trenutku, ko imamo probleme, ko se nam nekaj zgodi, ali, tako kot sem rekel, izgubimo službo, partner nas zapusti, poškodba, partnerska situacija, toliko se stvari nabere, mi se v tem trenutku zbudimo. Zbudimo se iz te hipnoze, zbudimo se iz tega ritma. Ne? In to je dejansko priložnost, da spremenimo stvari. Ogromno ljudi v tem trenutku naredi napako in se mu reče, joj, zdaj bo pa drugače. Ok, bo drugače, ampak v bistvu, zakaj bo drugače? Kaj je sedaj tisto, kar zdaj delaš drugače in če delaš, a delaš res pravilno? Ne? Kako bo drugače? Od kdaj bo drugače? Na kakšen način bo drugače? Ne? V bistvu, ko se nam pojavi težava, moramo to težavo objeti. Dejansko moramo vzeti težavo kot blagoslov, kot priložnost za nov začetek, za novo življenje, zato da se iztrgamo iz tega hipnotičnega ritma, ne? In dejansko poiščemo pomoč, poiščemo novo znanje, poiščemo informacije, ki dejansko morajo biti drugačne kot tisto, kar že imamo v sebi. Ker če tisto, kar imamo v sebi, bi delovalo, bi funkcioniralo, če bi se lahko spomnili tega, potem bi dejansko zadeva blaže drugačna. Ne? Ok, in kaj moramo tukaj dejansko biti pozorni? Ko se težava pojavi, moramo odreagirati takoj. Takoj. Ker če ne odreagiramo takoj, kaj se zopet zgodi? Če čakamo, če odložimo, ne? V bistvu zdaj je poletje, ne? Nekdo ima težave, bom rajši septembra, ne? V bistvu zdaj imam, dejansko moram najprej še to rešiti, ne? V bistvu imam težave, ampak dejmo še malo počakati, ni še pravi čas. Razumete, ogromno nekih razlogov, ki so dejansko samo izgovori, da se mi ne bi iz te cone obdobja premaknili, ne, in dejansko res naredili neko spremembo. Ne. In vsi ti izgovori, na žalost, nas dajo nazaj v ta hipnotični ritem. Pride nekdo k meni na pogovor, se pogovarja, hoče narediti spremembo, ampak bomo rajši septembra, bomo rajši decembra, bomo rajši maja. Kaj se zgodi maja? Kaj se zgodi čez 2 meseca? Stvari se ohladijo, mi se sprijaznimo z situacijo in zopet pademo nazaj v ta hipnotični ritem. In dejansko hipnotični, hipnotizirani, ne opazimo, da je karkoli narobe. Stvar, ki nas je zmotila, ki nas je vrgla iz tira, ki je bila dejansko priložnost, da nekaj storimo, ne? Je dejansko pač nekako se je, pač, a smo se sprijaznili, a smo našli neko drugo sprijazneno pot, a smo pač v bistvu, ok, sej, kdo pa sploh to ima, pa karkoli že je, ne? Sej v bistvu je še v redu, sej ni tako težko. V bistvu neko odločitev, neko zgodbo, ne? Smo imeli najprej naši izgovori, razlogi so izgovori, ne? In potem v bistvu najdemo neko zgodbo, zakaj ne naredimo nečesar, odložimo in zopet pademo nazaj v ta hipnotični ritem. To se dogaja, plejte, kolikrat sem se pogovarjal, nekdo prišel, se je hotel odločiti, potem je pač nekaj prišlo vmes, ali je bilo predrago, ali ni bil pravi čas, karkoli. V bistvu vedno je pravi čas. Vedno, ko se ti nekaj zgodi, vesolje poskrbi, da lahko najdeš prave finance, da lahko najdeš čas. Ne glede na to, lahko greš v Tunizijo, lahko greš v Ameriko. Glejte, nobenega problema, delo preko interneta s coachem. Razumete, če ne izkoristimo tega momenta, če ne naredimo te odločitve takoj, potem gremo nazaj v zopet v ta hipnotični ritem,
Ne? In dejansko potem gremo naprej. Ne? In recimo jaz potem kontaktiram čez par mesecev ljudi, kako je ste rešili. Ja, sej, mal sem spremenila stvari in je zdaj vse v redu. Ma kak je vse v redu? Če dejansko 3 mesece nazaj si jokala pri meni, ko so se pogovarjala, kako imaš težko življenje, v 3 mesecih z intenzivnim coachingom spremeniš neke stvari, ne pa če nekaj spremeniš. To je v bistvu vse larifari, ampak plejte, ne rabite meni verjeti. V bistvu pa če se iz svojih izkušenj vam povem. Plejte, dogaja se ogromno ljudi, recimo se je pač taka situacija. Pridejo, ne, pač jaz sem govorim iz izkušenj, so tudi izkušnje, ki jih berem od drugih coachov, iste zgodbe po celem svetu, tudi v Afriki in tudi v Avstraliji in na Japonskem, povsod deluje ta hipnotični ritem. In če ne opaziš, plejte recimo, zgodi se, meni se dogaja, recimo, imam neke navade, imam neke rituale za osebno rast, se prehladim, pride nekaj, ne vem, ogromno nekih zadev v poslu, ne. Par dni izpustim te moje rituale, ne. In dejansko sploh ne opazim, se je zgodilo ne enkrat, večkrat, par mesecev gremimo in ugotovim, zakaj se jaz ne počutim v redu. In potem grem gledat, grem analizirati, aha, so stvari, ki sem jih delal, zakaj pa jih ne delam več? Aha, takrat sem se prehladil, en teden nisem mogel spati, utrujen sem bil čez dan, prišle so neke stvari vmes in potem avtomatsko me je odneslo. A razumete? Plejte, če gledate, kdaj vzlet letala, piloti imajo v tem kokpitu, v svoji kabini seznam. Ne? In pogledajo, to gorivo, cak, ček, to, cak, ček, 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 ček. A razumete, to pomeni, imajo seznam, ki deluje in tega seznama se morajo držati. To pomeni, da dejansko, če nismo ves čas pozorni, nas ta hipnotični ritem zopet zapelje v neko zgodbo in pademo v čist neko drugo zadevo. Zakaj? Je zato, ker ne opazimo, ker sprememba se zgodi samo, če ves čas vlagamo energijo, če ves čas delamo na sebi, če smo ves čas fokusirani, zavestni, če imamo jasen cilj. Če nimate jasnega cilja v življenju, potem ga morate najdeti. Zakaj? Ker drugače se samo odzivate. To pomeni, drugače ste ves čas v tem hipnotičnem ritmu, v tej hrčkovi kletki, na tem vrteljaku. Ok, in potem pač, joj, san da bo mir, san da bo dost denarja, san da gremo letos na dopust, upam, da bodo boni, ne? Ne vem, upam, da to gledate čez nekaj let, ko bonov sploh ne bo več in ko je bilo to samo neka nočna mora, kar se zdaj zgaja. To je tudi v bistvu samo hrčkova kletka, ne? Tako da razumete, ne? Dejansko težave, ko se nam pojavijo, so blagoslov, ki se ga premalo zavedamo. In če hočemo, pa ne, plejte, ne razumeti, da je to reklama za mene. Ne? Jaz sem pač, v bistvu je to moje poslanstvo, da pomagam ljudem do življenjske transformacije. In to samo se opada, da nekdo pride k meni in dejansko pač vesolje ga pošlje, zato ker mu jaz lahko pomagam. Okay? In potem, če jaz rečem, dejte, zdaj se odločite. To ni zato, da imam jaz biznis. Jaz imam biznis v vsakem primeru. Če ne boste vi, bo pa nekdo drug. Moje poslanstvo je, da nekomu pomagam, tistemu, ki hoče. Ne? Vi pa morate najdeti pomoč od mene ali od nekoga drugega. Ampak, če izgubite ta moment, če izgubite to priložnost, potem greste nazaj v ta začaran krog in dejansko čez nekaj časa sploh ne opazite, da ste karkoli hoteli, ne? Recimo, se pravim, jaz vam z osebno rastjo, z coachingom se ukvarjam že skoraj 10 let in že prej dejansko v nekih zgodbah, ne? Tako da imam ogromno izkušenj in občasno se potem pogovarjam z ljudmi in tako naprej. Ja, no, sem potem ugotovila, da mogoče vse eno ni bilo to, uno, tretje in vidiš, kako je neka prirejena, sprijaznjena, dejansko neživljenje potencijala, neživljenje resnične sreče, ne? Ampak sej v bistvu, kdo pa to sploh, sej vidiš, kako vsi živijo, no, sej še dober, ne, v bistvu to je neka slovenska, ko nas dejansko ves čas mediji vse skupaj nas bombardirajo, da koliko je brezposelnih, koliko je takih, koliko je umorov, koliko je tega, koliko je unga, ne, in potem na koncu rečeš,
Ma se je še dobro, da sem živ na plej, no, v enem kosu sem, no, kaj bi lahko še vse bilo. Ampak življenje, namen življenja ni, kaj bo, kaj je, namen življenja v bistvu je, kaj bi še vse lahko bilo. Ampak v tem smislu, wow, kaj bi lahko še vse bilo, kaj bi lahko še vse naredil, kaj bi lahko še vse, bom rekel, uresničil v življenju, kako bi lahko živel potencial, ne tisto, joj, kaj bi še vse lahko bilo še dobre. A me razumete? In tukaj dejansko moramo iti ven iz tega začaranega kroga in ko se nam neka težava pojavi, verjemite, ne glede na to, jaz sem bil čisto brez denarja, dejansko v partnerstvu, v totalnem rasulu, nobene možnosti, ampak dejansko sem našel pot, da sem našel pomoč, da sem našel coacha in dejansko sem se zbudil in takrat se mi je spremenilo življenje. To pomeni, da ne glede na to, kako zgleda, bolj ko zgleda težko, bolj ko zgleda nemogoče, da lahko najdete pot za naprej, za nek razvoj, za neke zadeve. Ampak razumete, plejte, v bistvu mogoče samo na kratko, da se dotaknem osebne rasti. Ne? Za bogate ljudi in uspešne ljudi je osebna rast nekaj normalnega. Tako kot je za vas normalno, pač za nekim pač poprečnim zaslužkom, da imate, ok, zdaj pač posebna situacija, ampak za nas je normalno, da imamo fitness karto, za nas je normalno, da občasno gremo do fitness trenere in tako naprej. Za njih je normalno, da imajo ves čas coacha, ki jim pomaga do še večjih dosežkov v življenju, ki jim pomaga do večjega zaslužka, do, bom rekel, da še bolj živijo svoj potencial. To je nekaj normalnega, kar ti daš na urnik in je pač tako, kot imaš, ne vem, če hočeš biti vitek, imaš pač individualno ali skupinsko vadbo pilatesa, obrazne joge in tako naprej. Ne. Uspešni ljudje imajo pa coache za to. Ne. Coache za osebno rast, coache za partnerstvo, coache za performance in tako naprej. Ne. Tako da ja, upam, da ste nekako dobili mečko eno sliko. Ne. Če dejansko se vam nekaj zgodi, ne, in potem prva stvar, ki jo razmišljate je, joj, dej mi nazaj ta mir. Rad bi samo mir, potem veste, da ste globoko v težavah. Veste, da edina stvar, ki si jo želite, ni sprememba, ni boljše življenje, ampak je dejansko cona udobja. Tisti kavč, čips pa tista nanizanka, dej, esmeralda, karkoli že bilo. Vidite, da že dolgo časa nisem gledal televizije. Tako da dejansko, še enkrat da obnovimo, naše misli kreirajo naše navade, navajeni smo, da smo žalostni, navajeni smo, da si zdaj mislite, ok, dej, da tole, hvala, da si povedal, ok, naslednji video. Ampak razumete? Ampak dejansko lahko se navadim, ok, hvala, super, video mi lahko spremeni življenje. Kaj lahko danes naredim? Koga lahko kontaktiram? Bom vesel tudi, če mene kontaktirate. Ampak razumete? In dejansko pač, da greste ven iz tega začaranega kroga. Misli, navade, težave presekajo pač ta začaren krog in težave so dejansko blagoslovne. Blagoslov. Plejte, uspešni ljudje delujejo drugače. Ne. Oni dejansko, ne, ker pogledajte, samo še to, da ne bomo šli predolgo. Ne. V bistvu, količina energije, misli in vsega tega, ki jo mi porabimo, da rešimo neko težavo, okay? Količina energije in vsega tega, ki jo porabimo, da rešimo neko težavo, je popolnoma enaka količine energije in misli in vsega tega, da naredimo nek rezultat. Ama razumete? To pomeni, če ste v težki finančni situaciji, če komaj plačujete račune, pomeni, da porabljate energijo, porabljate vaš fokus, ne? Zato, da rešite te vaše račune. Okay? In isto energijo, seveda pač tega po vse verjetnosti ne morete sami, potrebujete pomoč, coacha, mentorja, ne? Ampak isto energijo bi lahko vložili v to, da rešujete, kako zaslužiti par sto evrov več. Pa naslednji mesec še par sto evrov več. Pa 1000 evrov več. Pa tako naprej. Ampak razumete? Ne? Zato, ker ko smo v coni obdobja, če smo blagoslovljeni, rečemo od vesolja, ne, se nam nekaj zgodi. Ne, in dejansko, ko se nam to zgodi, preseka. Pač se preseka ta krog in potem pač lahko se spremenimo. Ampak, gledajte, bogati ljudje
pa uspešni ljudje. Ne? Uspešni ljudje, ki potem postanejo seveda bogati. Ne? Okay? Pa dejansko ti, bom rekel, ta začaran krog sekajo za svojimi cilji. Okay? To pomeni, da ko si postavim velik cilj, ki me vrže iz moje cone udobja, pa naj bo to, da pretečem 10 km, da zaslužim 5000 evrov, da zaslužim 10 tisoč evrov, da spremenim popolnoma svoje partnerstvo, karkoli, ko si postavim ta velik cilj, dejansko presekam ta začaran krog, ne? In dejansko potem delam in grem proti novemu življenju. Ne? Ostali ljudje pa pač spijo, so v coni obdobja, so v neki hipnozi, v tem ritmu, ki dejansko pač in potem se nekaj zgodi in potem a razumete? Ne? To pomeni zdaj, seveda, lahko čakate, da se vam nekaj zgodi in potem sprejmete to kot blagoslov, ali pa dejansko se odločite in sprejmete izziv in bo ta izziv ravno tako presekal ta začaran krog. Potrebovali boste novo znanje, novo perspektivno pomoč, ampak dobili boste novo življenje, na novem nivoju, na čist drugačni frekvenci, čist drugačni energiji. Ok, tako da upam, da je ta video bil koristen, da ste nekaj odnesli od tega, ne da ste samo odnesli od tega, da ste sprejeli danes neko odločitev, kdo hočete biti, kakšno življenje hočete imeti, a boste čakali, da pridejo težave, ali si boste postavili nek cilj. Ker ko si postaviš nek cilj, ko ga dosežeš, ga imaš. Hočem nov avto, ok, imam nov avto, hočem novo hišo. Plejte, seveda je pač ne, cilj vseh teh stvari je, da smo srečni. Ne, da ne bo, jo, spet nek material pa vse to. Vem, ampak plejte, vedno ko dobite darilo, jaz nisem srečal še junaka, ki je pač bil nesrečen, ko mu je nekdo nekaj podaril. Ne? To pomeni, če sami sebi podarimo, si podarimo hkrati tudi srečo. In če imamo dovolj, bom rekel, te sreče, lahko to srečo delimo. Srečo je treba deliti. Tako da, ostanite čudoviti, želim vam en čudovit dan in se vidimo v naslednjem videu.